Pozdravljeni v oddaji Odmev tedna. Dogajanje minulega tedna, od petka 17. februarja do četrtka 23. februarja, bova pokomentirala z Rokom Frelihom, sodelavcem domovine. Rok, pozdravljen. Lep pozdrav. Bova pa danes malo prilagodila ta odmev tedna, saj danes mineva prvo leto od napada Rusije na Ukrajino, tako da bova večino najnega pogovora posvetila tej temi, pa začnimo kar z ogledom videa. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. Путин эту войну наповед именовал «посебная вояжская операция». Точно. Как ты это комментируешь? Putin je človek, za katerega je razpad Sovjetske zveze največja katastrofa v zgodovini ruskega naroda. In nekako v tem kontekstu se vsekakor trudi, da bi ta imperij obnovil, zato se je pač odločil za napad na Ukrajino, ampak dejansko v osnovi je ta napad, to verjamem, bil mišljen kot posebna operacija, ne kot dolga vojna, ki bi trajala eno leto ali še več, kot vidimo, ne, zdaj se Rusija pripravlja na spopad, ki lahko traja tudi 2, 3, 5 let še v prihodnost. Cilj je bil podreditev Ukrajine z šokom. Namreč, obkoli se Kijev, Zelenski se stopi iz oblasti, zamenjajo oblast na silo, recimo vzpostavijo neke svoje marionetne strukture v smislu, kot so jih že imeli, v smislu predsednika Janukoviča. Ta poteza se Rusiji ni izšla, ker so ukrajinski branilci ta prvi šok odbili. Zelenski ni pobegnil, ni jim uspelo zamenjati oblasti. Zato je prišlo pač do prehoda v klasično vojno. Ruske sile so se iz okolice Kijeva umaknile, se prestrukturirale in začele v bistvu operirati z drugačnimi sredstvi, z drugačnimi prijemi z vzhodnega dela Ukrajine, ki so ga proruski separatisti in njihove milice, recimo milice Doneške in Luganske ljudske republike, separatističnih samooklicanih entitet na vzhodu Ukrajine, ki jih je Putin nadzorovali že prej, Putin priznal nekaj dni pred napadom. Ne? Točno. Zato, da je nekako legitimiziral svoje izhodišče za nadaljne operacije proti osrčju Ukrajine. Zdaj pa si pogleva potek prvih dni vojne v grafični obliki. Ruska vojska je Ukrajino napadla z treh strani. Ruske enote so z vzhoda iz Rusije in iz juga z polotoka Krim skušale zasesti obalo Črnega, predvsem pa Azovskega morja in s tem leta 2014 priključeni polotok Krim ozemelsko povezati z Rusijo, Ukrajino pa odrezati od morja. Severa iz Belorusije pa so skušali čim hitreje osvojiti Kijev, kamor so že prvi dan poslali elitno enoto, da bi zasedla vladne stavbe, a so jo ukrajinski vojaki premagali. Po nekaj dneh napredovanja, ko je marsikdo pričakoval padec Ukrajine v tednu ali dveh, je presenetila ukrajinska vojska z odločnim odporom. Kot si omenil, Putin je želel to akcijo izpeljati bliskovito, cilj je bil padec režima v Kijevu, kar pa mu ni uspelo. Mnoge je ta odpor Ukrajine presenetil. Mnoge je presenetil. Presenetil je tako laike kot tudi strokovnjake, namreč vsi smo trepetali pred rusko vojsko. Ruska vojska je silna, je zmagovita. Mitologija pravi, da ruska vojska nikoli ne izgublja. Rusija ne more biti nikjer poražena. Ima tudi visoko tehnologijo. Videli smo mnogo raznih prototipov, ki so jih testirali že na dosedanjih operacijah, recimo v Siriji. In tam, recimo, v boju proti ISIS-u so se ruske sile izkazale za učinkovite. V primeru napada na Ukrajino je bil pa pristop drugačen. Oni so
večino njihovih sil, njihove sile so obsegale recimo temu nad 100 tisoč do 150 tisoč pripadnikov, ki pa so bili razmeroma slabo izurjeni in predvsem slabo opremljeni. Zdaj takšne sile niso bile zmožne konkurirati določenim ukrajinskim strukturam, ki so pa za seboj imele že določene bojne izkušnje, že iz prejšnjih vojn. Ruska vojska se je izkazala za, kljub svojemu obsegu, se je ruska vojska izkazala za precej neučinkovito. Moramo vzeti na znanje, da največja vojska v Evropi je še vedno ruska, druga največja pa je ukrajinska. S tem, da je ukrajinska vojska doživela določene transformacije v svoji preteklosti, se je navezala na doktrino usposabljanja in tako naprej, kot jo poznajo države NATO. Veliko bolj se gradi je ukrajinska vojska gradila na kvaliteti posameznika, na usposobljenosti vojaka. Rusi pa so po svoji znani doktrini gradili na množici in starem železu. To je tudi včeraj komentiral Jelko Kacin, posebno oddaje Odmevo. Ravno to razliko v doktrini NATO, kjer je človeško življenje pomembno, proti ruski doktrini, kjer pošiljaš ljudi tudi v smrt, če je treba, dokler ne dosežeš cilje. Če se spomniva ene duhovite izjave izpred tedna dveh nekega ukrajinskega vojaka, on je namreč povedal na bojišču, da imata ruski in ukrajinski generalštab popolnoma enako politiko. Obema stranema je vseeno, koliko ruskih vojakov umre. In mislim, da to pove veliko o ruskem pristopu v Ukrajini in posledično tudi o zelo veliki smrtnosti, zelo veliki stopni žrtv med pripadniki ruske vojske. Potrebno pa je povedati, da tudi Ukrajina žrtve ima in ukrajinski kadrovski bazen za črpanje novih pripadnikov je od ruskega bistveno manjši. Zato bo Ukrajina morala ravnati modro s svojimi kadri. Se pravi, graditi na kvaliteti posameznikov in zapolniti primankljaj v številu moštva z zahodno tehnologijo. Vsekakor je pa tudi razlika v morali, ne? Definitivno. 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 Mnogi pripadniki ruske vojske prebegnajo na ukrajinsko stran oziroma se predajo. Priča smo bili tudi ob razlagu splošne mobilizacije, smo bili priča množičnemu begu potencialnih vojakov iz Rusije. Zdaj, splošno razpoloženje v Rusiji je domoljubno, kar pomeni bolj ali manj privrženo Putinovemu režimu. Po drugi strani pa ljudje nimajo kakšne posebne želje pobijati svojih bratov, recimo Ukrajincev. Tako da pripadniki v končni fazi so pod pretvezo nekega domoljubja še vedno prisiljeni, da odidejo na fronto in tam se soočajo pač z življenjskimi vprašanji, neprilikami, trpljenjem in tako naprej. In morala je posledično nizka. Ukrajinci pa so dosegli določene uspehe, tudi prek svojih protiofenziv, diverzantske dejavnosti, tudi izven meja Ukrajine, kakor se širi glas. In morala je posledično mnogo višja kot na ruski strani. No, ravno z tega vidika morale pa lahko potegnemo tudi sporednico z vojno za Slovenijo, kjer je bil tako, agresor, Jugoslovanska ljudska armada. Tako. Imel nizko moralo, enako ni želel pobijati svojih bratov, ne, s katerimi smo skupaj tako živeli. Mar si kdo tudi na strani agresora sploh ni vedel, zakaj so zdaj v Sloveniji. Želeli so si samo živeti. Tudi točno. Tam so bile kar pogoste predaje. Normalno, imamo en kupenih usporedic, ne samo v smislu vojaške operative, ampak tudi v smislu političnega, družbenega in kulturnega konteksta naše osamosvojitve.
ki jih lahko potehnemo pač z trenutno ukrajinsko situacijo. Namreč, prvič, mi smo se postavili, naša teritorijalna obramba, naše oborožene sile so se zoprstavile tretji ali četrti armadi Evrope z tisočimi tonami železa. Katere slove se je pa spet izkazal za prenapihnjenega? Ne? Normalno, normalno. Armada se je začela sesuvati sama vase, recimo. Zdaj v Rusiji situacija ni šla tako daleč, smo pa prišli do tega, da primanjkljaj, ki ga ustvarja nizko usposobljenost in slabo opremljenost ruskih regularnih sil, nadomeščajo nekatere paravojaške enote, ki so financirane iz zasebnega kapitala in tudi posledično podrejene interesu svojih financerjev, kot so recimo Prigožin, Kadirov in tako naprej. Enota Wagner pa čečenske sile. Ne? Tako, tako. Zdaj, asociacijo na slovensko samosvojitev sem dobil tudi ob ogledu tega posnetka, ja? Kjer je oklepnik povozil civilno vozilo v muzeju vojaške zgodovine v Pivki, pa imamo podobno situacijo, prizoritev, ja? Dogodka, ki se je zgodil v Sloveniji. Ja. Zdaj, na tem posnetku je očitno, na ukrajinskem posnetku je očitno, da gre za oklepnik ukrajinskih oboroženih sil, konkretne njihove zračne obrambe. Obstaja pa mnogo interpretacij, kaj se je pravzaprav s tem vozilom zgodilo. Znano je, da civilist, ki je vozil ta povoženi osebni avto, je na koncu preživel. Čudežno. Pravda. Ja, čudežno. Ni pa jasno, kdo je upravljal z oklepnikom in ni jasno, s kakšnim namenom je bilo to vozilo civilno povoženo. Nekateri so govorili, bile so razne interpretacije, od tega, da je šlo za nesrečo, drugič, da so upravljali neki proruski pripadniki z njim in zganjali teror nad civilisti. Na koncu je interpretacija odvisna od tega, kdo govori. Kdo govori, kar pomeni vsak dvoumen posnetek, ki jih je pa na bojišču na tisoče, milijone, koliko je ljudi, toliko je zgodb, vsaka zgodba se da zmanipulirati v nek propagandni namen, s katerim se skuša zadostiti potrebam svoje publike na eni strani, po drugi strani pa demoralizirati nasprotnikov stran. Tukaj pa je bistvena razlika recimo med vojno za Slovenijo in vojno v Ukrajini. V vojni za Slovenijo smo lahko spremljali poročanje preko televizije, preko radija, preko časopisov. Tudi tujina je bila obveščena preko teh kanalov. Tukaj v primeru vojne v Ukrajini pa je mnogo posnetkov, kot si jih že omenil, z bojišča, ki jih pač ljudje posname z mobilnimi telefoni, jih potem po različnih družbenih omrežjih širijo, ampak krati pa se širi tudi mnogo dezinformacij. Točno, točno. Zdaj, kot vzvod propagande družbeno omrežje uporablja predvsem ukrajinska stran. Ukrajinska stran je mnogo uspešnejša, vsekakor tudi zaradi dejstva, da ruski pripadniki imajo dostop do teh omrežij večinoma onemogočen, nimajo komunikacije, pogosto niti z domačimi. Zakaj? Ker se ruska stran drži stanje na bojišču v tajnosti. Prvič zaradi razkrivanja položajev, drugič zaradi razkrivanja realnih razmer svoji domači javnosti in tako naprej. Po drugi strani pa Ukrajinci, vidimo dosti krat ukrajinske vojake, se veselijo, plešejo, gre za uravnavanje stresa, za zbijanje stresa, oni niso navdušeni nad bojem, ampak kažejo neko moralo, kažejo neko odločenost. In s tem dvigujejo moralo tudi recimo civilistom in pa pritegnejo tudi svetovno javnost v končni fazi. Zdaj, če se vrneva še malo na moralo in samo moralno podporo Zahoda. Ne? Se pravi, eno je podpora Zahoda v orožju, v sredstvih, tudi pomoči civilistom. Serija obiskov državnikov
v napadeni državi je pravzaprav začel takratni slovenski premier Janez Janša, ko je 15. marca odpotoval v Kijev skupaj s češkim premierjem Petrom Fialo, pa poljskim premierjem Matejušom Moravieckim ter podpredsednikom Jaroslavom Kaczynskim. Srečali so se z ukrajinskim predsednikom Volodimirjem Zelenskim in premierjem Denisom Šmihalom. In pravzaprav so s tem začeli serijo obiskov nekih državnikov z Zahoda. Ukrajina je kasneje obiskala tudi predsednica Evropske komisije, pa zdaj nazadnje najbolj odmeven obisk predsednika ZDA Joea Bidna. Kako pa komentiraš ta vidik podpore Zahoda v Ukrajini? Zdaj ta obisk, prvi obisk te četverice v Ukrajini, to je bil državniški pogum brez primere za te razmere. V tem času je bil Kijev oblegan z treh strani, dostopen samo z ene strani. V okolici Kijeva so se dogajali vojni, zločini in tako naprej. In nekdo, ki se je pač opogumil, je dal s tem zelo močan signal Ukrajini, da ne gre samo za neko investicijo, da ne gre samo za neko zadostitev interesov Zahoda, da mi podpiramo Ukrajino z orožjem, denarjem in tako naprej, ampak smo pripravljeni tudi moralno stati na strani napadene države. Zmoti pa dejstvo, da je bil ta obisk v javnosti kar malo medijsko zmanipuliran, z strani nekaterih medijev. Predvsem v slovenski. V tem smislu. In zlorabljen za notranje politično obračunavanje. Videli smo, Janša sploh ni bil v Ukrajini, bil je samo na Poljskem, sploh niso imeli mandata EU-ja in tako naprej. To je malo podlo, no, po eni strani. Janša je takrat izjavil, da so hoteli dati Ukrajini tistega, kar Slovenija med vojno ni imela. Je rekel, mi smo čakali, kdaj bo kdo od kje prišel, nikogar ni bilo. Če hočemo Ukrajino obdržati pač v neki civilizacijski skupnosti, recimo temu demokratičnih držav, demokratičnega Zahoda v končni fazi, je potrebna tudi to vrstna podpora. Definitivno. Torej, moralna podpora, na drugi strani podpora v orožju in ostali podpori, humanitarni pomoči in sankcije. Zdaj, kako vidiš vlogo Zahoda do sedaj in kako misliš, da bomo pomagali še naprej? Vloga Zahoda je za Ukrajince odločilna. Če bi se Zahod iz kakršnih koli razlogov odločil, da preneha s podporo Ukrajini, se Ukrajini ne piše dobro. Ker po drugi strani ima Rusija, se je pa Rusija omenil vse sankcije, se je pa Rusija sorazmerno uspešno izvila iz tega primeža sankcij Zahoda, odprla si je nove kanale na Kitajskem, v Indiji, tudi Brazilija. S temi državami Rusija pospešeno v vse večjem obsegu gospodarsko dokaj uspešno sodeluje in lahko rečemo, da sankcije, gospodarske sankcije Zahoda niso uspele v tej meri, kot je bilo načrtovano. Po drugi strani se je pa ravno zaradi odvisnosti Rusije od teh novih faktorjev zmanjšal njen vpliv na svetovno politiko. Rusija postaja odvisna, Rusija je postala, ne sodi več v prvo ligo nekih velesil, praktično na nekem pogajalskem nivoju na mednarodnem parketu jo bolj ali manj drži samo jedrski arzenal, kar pa se tiče kapitalskega vpliva, vojaškega vpliva, razen jedrskih sil, pa je Rusija krepko za tono. Kot rečeno, mineva eno leto od napada. To obletnico je obeležila tudi predsednica Republike Slovenije, Nataša Pirc Musar. Med gosti je bil tudi ukrajinski veleposlanik in nekaj predstavnikov Ukrajincev, ki so kot begunci trenutno v Sloveniji. Poglejmo video. Vojna v Ukrajini, ki se je začela pred enim letom, ni njihova vojna.
Te vojne niste želeli vi, ki ste pribežali iz Ukrajine v Slovenijo, niti je niste začeli. To je vojna, ki so si jo zaželeli posamezniki pod vodstvom Putina in njegovega režima, prepričani, da s tem branijo interese svoje države. Tudi tukaj ena gesta moralne podpore zelo strani lepa, predsednice. Zelo lepa državniška gesta. Nekako se zdi, da predsednica Pirc Musarjeva nadaljuje takšno retoriko in takšno politiko, kot je z njo začel že prejšnji predsednik Pahor. Stojimo na strani žrtve, na strani Ukrajine, z njo smo solidarni, hkrati pa je na tem političnem momentu bila sposobna poenotiti tudi slovensko politiko, saj recimo v teh stališčih. Tam so bili predstavniki opozicije med drugim. To je kar pozitivno. Zelo pozitivna gesta. Zdaj, v zvezi s tem enotnostjo slovenske politike ali pa recimo tudi nevladnikov, bi veljalo omeniti dvoje pisem, ne, eno, ki so ga pisali tako imenovani levi intelektualci že junija lani, pa zdaj nedavno spet. In sicer nedavno si naredil intervju z doktorem Valentinom Arehom, ja, ki je izkušen slovenski vojni poročevalec, trenutno za RTV poroča iz Kijeva, ki je med drugim povedal, citiram, Slovenija aktivno podpira Ukrajino, tako humanitarno kot vojaško. Zanimive pa so pobude nekaterih politikov in intelektualcev, ki javno zahtevajo od slovenske vlade in držav Zahoda, naj ustavi vojaško pomoč Ukrajini. To isto zahteva tudi Moskva. Trdijo, da bi to privedlo do konca vojne. To ne drži. Ukrajina bi sicer postala ruska kolonija. Konec citata. Pa če dodava še odlomak iz prvega pisma, ne, se pravi, prvo pismo je bilo pa poziv k, citiram, razumnemu oblikovanju stališča do vojne v Ukrajini, konec citata. Tem obema pismoma sta se pridružile tudi bivša predsednika, Milan Kučan in Danilo Türk. No, to zadnje pismo pa je pozivalo, se pravi, citiram, od vlad držav EU zahtevamo, da vzpostavijo novo, dolgoročno evropsko varnostno arhitekturo, ki bo izraz strateških interesov evropskih držav. Konec citate. In to je v oddaji Vroča tema tudi slikovito komentiral dr. Ernest Petrič. Poglejmo video. To je tako, veste, kot da bi šel vi zvečer v park na sprehod. Tam bi pa prišel nek rogovilež, pa bi vas napadil. Ljudje bi pa rekli, kaj pa je hodil zvečer v park, napake dela. Ali pa bi celo rekli to, kar sem slišal zdaj v kontekstu Ukrajine. Nej se pogovori tisti, ki je napaden, z unim, ki ga je napadil. Kaj sploh dodati? Se popolnoma strinjam z doktorem Petričem, z doktorjem Arehom. Zdaj, nekaj je razumno stališče do vojne v Ukrajini, nekaj pa je promoskovsko stališče do vojne v Ukrajini. Mirovništvo za vsako ceno pomeni biti na strani agresorja. Matematika je jasna. Ukrajina bi, kot je rekel dr. Areh, postala kolonija Moskve, kar je že bila. Vemo, kaj se je z Ukrajinci pod moskovsko vladavino vladalo in čudi, da ti gospodje, ti intelektualci, politiki, državniki, športniki, na vse zadnje in tako naprej, niso obveščeni v ukrajinski zgodovini do te mere, da bi znali nekako ovrednotiti rusko-ukrajinske odnose, nekako spoznati, zakaj si Ukrajina želi stran od Moskve, zakaj se želi pridružiti drugi skupini držav, tako kot so recimo to v preteklosti storile že baltske države, kot bivši del sovjetskega imperija. Dejstvo je, da na tem mestu je zelo pomembno urednotiti to rusko retoriko, da se NATO širi proti Rusiji. In da Rusija sedaj v Ukrajini uporablja silo, kot je rekel Putin, uporablja silo za to, da bi preprečila vojno. To je nesmisel. To je nesmisel. Ne moreš začeti vojne za to, da bi jo preprečil. In ti gospodje, ti naši politiki, intelektualci,
ne vem iz kakšnih razlogov, mogoče iz kakšnih intimnih nagnjenj ali kakorkoli, niso sposobni reči Bobu Bob, pozivati k prenehanju pošiljanja orožja v Ukrajino, to je obsodba Ukrajine na smrt. In to je pritrjevanje agresorju. To je kolaboracija prve vrste z agresorjem, z okupatorjem, kar pa ne spada v današnji svet, v današnje demokratične standarde. Je pa zanimivo, ne, da je nekaj proruskega sentimenta, pa lahko zaznamo tudi med desničari na Zahodu, ne? In Putin zna lepo, jim zna lepo popihati na dušo, ne, recimo, odlično. Kako je v zadnjem govoru, poglejmo, to naredil. Посмотрите, что они делают со своими собственными народами. Разрушение семьи, культурной и национальной идентичности, извращение, издевательство над детьми вплоть до педофилии объявляются нормой. Здесь Путин, tudi slovenskim desničarjem, konzervativcem, kakorkoli, predstavlja neko, nekega idealnega državnika, hodih maši, se zauzema za tradicionalne vrednote, spoštuje družino, državo, cerkev in tako naprej, kar je konzervativcem pač všeč. Na drugi strani se hkrati bori proti dekadentnemu Zahodu, ki ga pooseblja NATO na čelu z Združenimi državami. Predvsem ta nova, tako imenovana, prebojenska tako, razni gibanja. Ideologije, LGBT ideologija, na drugi strani nebrzdani kapitalizem, ki ga izvozi demokracije ZDA in tako naprej, ustvarjene novih vojn v zadnjih desetletjih, ali kakorkoli to hočemo karakterizirati. In, zdaj, ta boj proti tem stvarem, ki so narobe na Zahodu, ne, potem nekako Putina postavi kot na pravo stran. Svetlo luč, kdor se bori, Amerika je slaba, kdor se bori proti Ameriki, je a priori dober. To je zgrešeno gledanje. Zakaj? Ker zlo, ki se bori proti drugemu zlu, zato še ne postane dobro. In jaz ne vidim nobenega utemeljenega razloga, zakaj bi se slovenski konzervativec postavljal na stran Putina kot nekega idealnega državnika, kot nekega borca za pravo stran zgodovine ali kakorkoli temu rečemo. Namreč fasada tega ruskega pristopa je lepa, je povabljiva vsakemu konzervativcu. Ozadje Rusije, ruskega imperializma, ruske politike pa ni nič manj dekadentno kot pa dekadentni Zahod. V Rusiji imamo izsiljevanja, umore, revščino, kakorkoli, imperializem, ki se širi. Rusija se širi zadnjih 300 let proti Zahodu od Petra Velikega naprej in pač vemo, da tudi Rusija določene težnje ima, nima jih samo Zahod, nima jih samo Kitajska, tudi Rusija jih ima. Jih pa skriva za to fasado, ki je konzervativcem zelo blizu. Ampak sam bi tem konzervativcem, ki so na strani Putina, priporočil, da naj se raje vrnejo k lastnemu konzervativizmu. Ker imamo svojo tradicijo, ker imamo svoje vrednote, ker se nam ni treba odločati med Ameriko in Rusijo, lahko se naslonimo sami nase. Preko smo se pogovarjali, si potegnil sporednice med Slovenijo in Slovaško na eni strani in recimo Češko in Poljsko na drugi strani. Kako različno smo se bivše komunistične države razvile, odkar imamo demokracijo? Predvsem z vidika tega domoljubja, narodne zavesti. Občutek za narod in za državnost. Slovenci in Slovaki, recimo, na eni strani imamo zelo velik, zelo dobro razvit občutek za narod, nimamo pa razvitega občutka za državnost, za državo, kam spadamo, v kateri kontekst se uvrščati. In tudi na Slovaškem zanimivo so te proruski sentimenti dokaj močni. V nekaterih krajih slišim, da je 50% ljudi na strani Putina, da tako rečem, po slovaškem. Pri nas podobna slika. Dočim na drugi strani Čehi in Poljaki, ki imajo staro tradicijo državnosti in so kot
države trpeli zgodovinsko tudi pod ruskim škornjem, imajo pa do tega povsem drugačne stališča. Vedo, kaj je dolžnost države kot institucije, da ščiti svoje državljane, da ravna v skladu z lastnimi interesi in tako naprej. In nikomur trenutno ni v interesu stati na strani Rusije. Če se za konec samo še ustavijo pri trenutnem stanju na fronti, imamo praktično 1000-kilometrsko frontno linijo. Obe strani sta nekako vkopani, vsaka na svoje strani. Čeprav v zadnjih 24 urah po poročanju Valentina Areha je bilo kar precej obstreljevanje z ruske strani, kako komentiraš zdaj trenutno stanje in bi si drznil mogoče kakšno napoved? Zdaj vsi smo nekako v pričakovanju neke obsežnejše nove ruske ofenzive, s katero naj bi Rusi prebili ukrajinske položaje in začeli napredovanje proti notranjosti. O tem se govori ravno na današnji dan. Današnji datum je eden izmed bolj verjetnih datumov, da se ta ofenziva dejansko začne. Ampak, če pogledamo realno, še vedno smo priča pozicijski vojni, v smislu prve svetovne vojne, kot je bila Soška fronta, Soma, Verdun in tako naprej. Nihče trenutno ni v stanju da večji preboj izvede. Žrtve na obeh straneh so enormne. Rusi pa dejansko se poslužujejo po eni strani praznjenja, uničevanja zaledja ukrajinskega, kar pomeni uničevanje civilne infrastrukture, proizvodnih zmogljivosti, predvsem energetika je tukaj tarča, da se nekako zmanjša moč ukrajinskega zaledja, da bi se povzročilo nove begunske krize in tako naprej, s čimer se tudi bojna moč države zmanjša. Na drugi strani pa Ukrajina še nima dovolj integriranih, dovolj zahodnih oborožitvenih sistemov, da bi bila sposobna kakšnega večjega preboja na fronti. Po drugi strani pa tudi kadrovski bazen, kot sem že omenil, Ukrajincev malo pohaja. Zato je logično, da Ukrajina ni prva, ki poskuša z prebojem. Rusija pa je že začela že pred časom z nekaterimi specialnimi operacijami, ker nekako jim je postalo jasno, da z masovnimi navali na ukrajinske položaje si ustvarjajo škodo z mrtvimi in tako naprej. Začeli so s temi specialnimi operacijami, ki naj bi že pred recimo kakšnim dvema tednoma ali pa mesecem nazaj predstavljale prve korake v tej ofenzivi. Zdaj, kakšne množične ofenzive na pritisk gumba, da se zgodi v eni sekundi, ne pričakujemo. Po drugi strani je pa res, da Rusija stopnjuje napade, stopnjuje obstreljevanja. Kot je v nekem intervjuju pred časom omenil vodja Wagnerja Prigožin, naj bi bil cilj ruskih sil v približno letu in pol zasesti celotno Luhansko in pa Doneško oblast, potem pa še v nadaljnem letu dveh napredovati do Dnepra. Se pravi, Rusija pričakuje dolgo vojno, vidimo igro izčrpavanja, pri tem bo odločilna strateška globina ene in druge države. Kar se Ukrajine tiče, bo odločilna predvsem kot prvo morala Ukrajincev in kot drugo, na kakšen način in s katerimi sredstvi bo Zahod tukaj še dodatno priskočil na pomoč, s katerimi sistemi. Rok, zdaj bi pa samo še na kratko pokomentirala eno novico minulega tedna iz Slovenije, in sicer državni zbor je s 54 glasovi za in 31 glasovi proti imenoval Boštjana Poklukarja za novega ministra za notranje zadeve. Poklukar je nadomestil Tatjano Bobnar, ki je odstopila decembra. Novi notranji minister je na vladi predstavil svojo ožjo ekipo, ki so jo ministri soglasno potrdili. Vlada je pa ob tem razrešila vršilca dolžnosti direktorja policije Boštjana Lindava in na položaj začasno imenovala Senada Jušića. Zdaj,
komentar te poteze bi začel pri odhodu Bobnarjeve. Namreč, zakaj je ministrica Bobnarjeva morala odstopiti? Ni imela več zaupanja gospoda Goloba. Zaupanje pa je izgubila s tem, ko ni popustila političnemu kadrovanju. Hotela je pač kot generalnega direktorja vršilca dolžnosti, je nekako je bila želja, da ta postane direktor policije s polnim mandatom. Golobu to nekako ni bilo po volji, ker si je pač želel sebi zveste ljudi. Odšla je Bobnarjeva, odhaja Lindav. Očitno se Golob z zelo tehtnimi razlogi obdaja z sebi zvestimi ljudmi. Zdaj, kakšni so te razlogi? Glede na to, da gre za brutalno, dejansko brutalno kadrovanje v organih pregona, si lahko mislimo. Kakšni ti razlogi so? Glede na to, da ima gospod Golob trenutno na glavi precej očitanih afer. V tem kontekstu lahko omenimo poročanje Domovine, ja? O teh balkanskih aferah, osumljivih poslih Genija oziroma njegove srbske podružnice. Tako. Ki se ga je končno lotila celo javna radio, televizija, ja? Starča v tem tednu. Točno to. Zdaj, kolikor vem, ti Golobovi posli, ki niso povsem transparentni, obsegajo enormne vsote denarja. Govorimo, če se namotimo, stotinah milijonov in tako naprej. In da se človek zaščiti, pred nekaterimi postopki organov pregona, ki bi bili tukaj povsem na mestu in legitimni, očitno potrebuje prave kadre. Nočem pretiravati, ampak če zložimo sliko, sestavljenko, drugih razlogov praktično ne vidimo. No, zdaj, ko je tudi javna RTV se vključila v raziskovanje tega primera, ga postavila bolj pred oči javnosti, lahko pričakujemo, da se bo zadeva odvila malo hitreje, kot pa če bi ostala v senci. Ne? RTV je končno, se mi zdi, opazila slona v sobi. Zelo neprofesionalno bi bilo, če bi se nacionalna hiša s tem ne ukvarjala. Ker na vse zadnje, če pogledamo, glede na situacijo, v kateri se je znašel gospod Golob z očitanimi aferami, pa če potegnemo sporednico z bivšim avstrijskim kanclerjem Kurcem, ki je imel očitane veliko, veliko manjše grehe tudi v smislu korupcije, ampak on je sebe izločil iz politike. On je odstopil kot kancler, se je umaknil v zasebno življenje, je rekel, prišel bo na sodišče, naj se o teh problemih odloča tam, naj se zadeva razjasni. Dočim na drugi strani gospod Golob se je pa poslužil brutalnega kadrovanja v strukturah, ki bi mu lahko prišle do živega. Torej, ja, take stopne politične kulture, kot ima Avstrija, si lahko v Sloveniji zaenkrat. Žal samo želimo, ja. Rok, hvala, ker si bil naš gost. Hvala, da si z nami pokomentiral obletnico vojne v Ukrajini. Hvala za povabilo. Zdaj pa si poglejmo še nekaj kratkih novic minulega tedna. Ustavno sodišče je odločilo, da začasno zadrži izvajanje novele zakona o RTV, dokler ne bodo presodili, ali je skladna z ustavo ali ne. Pobudnik ustavne presoje, dr. Peter Gregorčič, ki je bil na to temo naš gost v oddaji Vroča tema, in avtor pobude, dr. Matej Avbelj, sta v odzivu zapisala, da se je ustavno sodišče tako odzvalo na očitno zlorabo oblasti in pokazalo, da se je sistem zavor in ravnovesij po kar štirih sejah ustavnega sodišča vendarle vzpostavil in tudi deloval. Ob prvi obletnici ruskega napada na Ukrajino je Generalna skupščina Združenih narodov potrdila resolucijo, ki med drugim zahteva, da Rusija omakne svojo vojsko iz Ukrajine. 141 držav je glasovalo za, 7 jih je bilo proti, 32 pa se jih je vzdržalo. Ob Rusiji so bile proti še Belorusija, Severna Koreja, Eritreja, Sirija, Nikaragva in Mali. Kitajska, Pakistan in Indija so se vzdržale.
V Planici se je začelo svetovno prvenstvo v nordijskem smučanju. Športniki iz 65 držav se bodo borili za 24 kompletov medalj. Emi Klinec na srednji skakalnici ni uspela obraniti naslova svetovne prvakinje. Bila je 19. Najboljša Slovenka je bila na 11. mestu Nika Križnar, ki je v drugi seriji z odličnim skokom pridobila kar 7 mest. Predsednica države Nataša Pirc-Musar je zmagala na državnem prvenstvu v bowlingu, in sicer v dvojicah. Ne morem verjeti, zmagala sem sotekmovalko Viko na državnem prvenstvu v dvojicah, brez treningov, ker ni časa. Vesela, je zapisala. To je bil odmev tedna. Povezave na vse omenjene članke najdete spodaj v opisu videa. Z vami so bila Klemen Ban in Rok Frelih. Vabljeni, da sproti spremljate portal domovina.je in naš YouTube kanal. Če ne želite zamuditi novih videov, kliknite na subscribe in na ikono zvončka. Spremljate nas lahko tudi na družbenih omrežjih Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn. Če želite podpreti neodvisno novinarstvo, postanite naš naročnik. Naročite se preko portala domovina.je ali pišite na narocnine@domovina.je. Hvala, da ste gledali do konca. Odmev tedna se vrne čez en teden. Nasvidenje.